Vi ste sami, da se RTV, ta televizija, v vseh obdobjih znajde v težkem položaju. Tako je nekaj čez mire bilo in tako je tudi sedaj. Ne bom rekel, da so časi težki, ampak so zelo zahtevni. RTV medij je pogosto kritiziran, pogosto tudi kritiziran na pamet. Pogosto kritiziran tudi zato, ker je v teh dobrem desetletju zrasla močna komercialna konkurenca, ki je seveda živo zainteresirana za to, da javni medij ne bi bil na dobrem glasu. Ampak mogoče to danes ni priložnost, da bi o tem veliko razpravljali. Jakina knjiga je dokaz, da se o televiziji da pisati tudi na povsem normalen način, konstruktiven način o njenih dobrih in slabih plateh. In upam, da bo to razmislek v slovenski javnosti o tem, kakšno vrednoto pravzaprav predstavlja ta javni medij. Kot največja, najbolj pomembna kulturna institucija v državi in kot tisti medij, ki se mu zaradi načina financiranja strani plačnikovega prispevka ni treba ukloniti politiki, taki ali pa drugačni, se pravi, ima zaščiten vir financiranja in to naj bo osnova tudi za neodvisno delo prihodnje. Televizija Ljubljana je bila medij, ki je pomembno, če ne odločilno, sooblikoval specifično slovensko družbo, ki je bila nekje vmes med vzhodom in zahodom, kapitalizmom in socializmom, ali vsaj na zahodnem delu socialističnega vzhodnega sveta, ki ni bil za železno zaveso. Poleg odprtih meja, potovanj in nakupovanj v tujini, je bila gotovo televizija tista, ki je skozi nadaljevanke, poročila, glasbene oddaje, filme in druge prispevke prinašala zahodna vzorca obnašanja v dobrem in slabem in tudi veliko prispevala k temu, da so Slovenci že v 60-ih letih postali potrošniški narod. Seveda je imela tudi politično vlogo, tudi ne vedno zgolj enostransko, saj so se znotraj nje in njenih vodstev odražali boji med posameznimi strujami, znotraj vodstev v posameznih obdobjih, tako kot se pač danes v večstrankarskem sistemu med strankami in njihovimi veljaki. Tu bi rad spomnil zlasti na Staneta Kavčiča in njegov liberalizem, ki ga je televizija podpirala in Kavčiča soustvarila kot prvega modernega politika, nekakšnega slovenskega Kennedyja, ki je zelo razumel pomen televizijskega medija in ga je tudi uspešno izkoristil kot politik. Vsem, ki se ukvarjajo s nastajanjem programov, želim, da knjigo preberejo in ob zgodovinskih izkušnjah, ki so popisane v njej, premislijo, kakšno javno televizijo si želimo in kakšno tudi potrebujemo v novih časih, ki terjajo, kot je bilo rečeno, nove izzive, tako v odnosu do vsakokratne politike, kot v tekmovalnosti z novimi internetnimi in drugimi mediji. Predvsem pa naj goji zgodovinski spomin, poudarjena je kronološkost in jasen prikaz vzrokov in posledic, sicer se bomo znašli v spominski luknji, kot je to preteklo soboto opredelil Jan Smut, profesor angleščine na Bežigradski gimnaziji. Saj je današnji svet informacij fragmentaren in funkcionira iz na hitro nabranih internetnih informacij, te pa v svojem bistvu ne delujejo drugače kot vaška opravljanja, torej popolnoma drugače, kot si je globalna vas pred 40 leti in več zamislil med ljudem.